Letošnjem letu je Šorok dobil svoj slogan, to se mi zdi ena izmed pomembnejših novosti, ne? In sicer Živo je živo, skozi katerega želimo nagovoriti predvsem obiskovalce in ljubitelje tovrstne scene. V bistvu sporočamo, da koncerti v živo, živa glasba ohranja sceno živo. Pa že je to nek način, na katerega lahko vsi pomagamo pač ohranjati sceno živo, da hodimo na koncerte, suportamo bende, sceno. Občutki so kot vsako leto, smo smeri v pričakovanju, iščemo nekaj novega, nekaj drugačnega. Tudi nas zdaj kaj preseneti, tudi nas zdaj kaj razočara, kar je normalno. In seveda mi moramo pač izbrati en nabor in letos imamo, hvala Bogu, super, spet dovolj super material, da bodo vsi predizbori Šoroka fantastični. Zmagovalni nastop, res zmagovalni, je pač praktično vse, ne? Torej pomeni dobro izvedbo, tehnično, čim bolj brezhibno, koliko se da. Predvsem pa, ne vem, kak je bil slovenski prevod tega, attitude, ne? Pristop. Mislim, dejansko je realno najbolj pomembno, da te bend prepriča, da mu verjameš.